Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejše vprašanje življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneca, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Seneca, moralna pisma. Želim si, da bi bil prost mučenja, vendar če pride čas, da ga prenesem, bom želel, da ga pogumno prenašam z pogumom in častjo. Ali ne bi raje, da ne zapadem v vojno? Toda če me vojna doleti, bom želel plemenito prenašati rane, lakoto in druge vojne potrebe. Nisem tako nor, da bi si želel bolezen, toda če moram trpeti bolezen, bom želel, da ne storim ničesar nepremišljenega ali nečastnega. Bistvo ni v tem, da si želim teh preizkušenj, ampak v tem, da si želim vrline, ki naredi preizkušnje znosne. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Seneca, rimski stoik, nam daje dragoceno lekcijo. Ne glede na to, kaj nam življenje prinese, se ne bi smeli osredotočiti na težave, ki jih lahko prinesejo te situacije, ampak na to, kako se spopadamo z njimi. Poglejmo primer. Morda ste zaradi gospodarske krize izgubili službo. Seveda si ne bi želeli biti brezposelni, a če se to zgodi, je pomembno, kako se spopadate s to situacijo. Se pridajte obupu in strahu ali pa pogumno iščete nove možnosti? Se zaprete v svoj svet ali pa iskreno sprejmete pomoč drugih? V tem primeru je vaš odziv pomembnejši od same situacije. Drugi primer bi lahko bila bolezen. Nihče si ne želi biti bolan, toda če se to zgodi, je pomembno, kako se spopadate z njo. Ali se pridajete bolezni ali pa se borite z njo z vso svojo močjo? Ali se obupate ali pa iščete načine za izboljšanje svojega stanja? Po Seneki ni bistvo v tem, da bi si želeli težkih situacij, ampak v tem, da bi si želeli poguma, moči in časti, da jih prenesemo. To je bistvo njegove modrosti. Kot pravi Seneca, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.